V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Gospod z vami. In s tvojim duhom. Dragi prijatelji, drage sestre in bratje, lepo pozdravljeni v tem koščku Dolenjske pokrajine sredi gozda, bi lahko rekli v katedrali Zeleni. Zbrali smo se tukaj, da bomo darovali sveto mašo, rojaki iz Argentine, iz Belgije, iz drugih koncev sveta, pa tudi domačini, vsi skupaj prisrčno pozdravljeni. Današnja nedelja je na poseben način posvečena rojakom po svetu. Prav je, da nanje mislimo, da smo z njimi povezani, da se čutimo kot ena velika družina, ne samo na današnjo nedeljo, ampak vsak dan v našem življenju. Da bo ta daritev, ki bomo skupaj darovali, Bogu všeč in da nam bo dal pomoč in milosti, na začetku svete maše iskreno priznajmo in obžalujmo svoje grehe. Vsemogočnemu Bogu in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, besedah in dejanju, mnogo dobrega opustil in slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal, zato prosim sveto devico Marijo, vse angele in svetnike in tudi vas prosite zame Boga nebeškega očeta. Usmili se nas vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Amen. Gospod, usmili se. Gospod, usmili se. Kristus, usmili se. Kristus, usmili se. Gospod, usmili se. Gospod, usmili se. Sedaj pa bomo skupaj zapeli slavo in mladi pevci naprej, prosim. Zemlja za vojnom znamina, za
Oče, poklonimo se, za čast in slava gre tebi vse dni, majhni veliki slavimo te vsi. Slavi moja duša Boga, moj na ves glas vladarju sveta, slavi moja duša Boga, zemlja za vojno znani ga. Molimo. O Bog viru vsega dobrega, v srcu Tvojega Sina, ki so ga ranili naši grehi, si nam odprtu neizčrpne zaklade ljubezni, naj mu zvesto služimo, ga častimo in mu zadoščujemo. Po našem Gospodu Jezusu Kristusu, Tvojem Sinu, ki s Teboj v občestvu Svetega Duha, živi in kraljuje vekomaj. Amen. Berilo iz knjige preroka Zaharija. To govori Gospod. Silno se raduj, hči Sionska, vzklikaj, hči Jeruzalemska. Glej, tvoj kralj prihaja k tebi, pravičen je in zmagovit. Krotak je in jezdi na osličku, na žrebetu oslice. Uničil bo vozove v Efrajemu in konje v Jeruzalemu. Uničil bo bojni lok in narodom oznanil mir. Njegova oblast bo segala od morja do morja, od veletoka do koncev zemlje. Božja beseda. Bogu hvala. Berilo iz pisma apostola Pavla Rimljanom. Bratje in sestre, vi ne živite po mesu, ampak po duhu, če le prebiva v vas Božji duh. In če kdo nima Kristusovega duha, ni njegov. Če pa prebiva v vas duh njega, ki je obudil od mrtvih Jezusa, po on, ki je obudil Kristus od mrtvih, po svojem duhu, ki prebiva v vas, priklical v življenje tudi vaša umrljiva telesa. Potem takem, bratje, nismo dolžniki mesu, da bi živeli po njem. Če namreč živite po mesu, boste umrli. Če pa z duhom mrtvite dela telesa, boste živeli. To je Božja beseda. Bogu hvala. Veselju nebesi, si angeli pojejo, je vsak kot je rekel, aleluja, aleluja, aleluja.
Gospod z vami. Iz Svetega Evangelija po Mateju. Slava tebi, Gospod. Tisti čas je Jezus pregovoril in rekel: Slavim te, Oče, Gospod neba in zemlje, ker si to prikril modrim in razumnim, razodel pa malim. Da, Oče, kaj ti tako ti je bilo všeč? Vse mi je izročil moj Oče in nihče ne pozna Sina razen Očeta. In nihče ne pozna Očeta razen Sina in tistega, komor hoče Sin razoditi. Pridite k meni vsi, ki ste utrujeni in obteženi, in jaz vam bom dal počitek. Vzemite na se moje jare in učite se od mene, ker sem krotak in v srcu ponižen. In našli boste počitek svojim dušam, kajti moj jarem je prijeten in moje breme je lahko. Poslušali smo Kristusovo evangelij. S kim si na Bog izbriše naše grehe. Dragi rojaki, drage sestre in bratje, dragi mladi, vsi prav prisrčno pozdravljeni. Danes smo se zbrali tukaj v Šmarjeških Toplicah na 18. taboru društva Slovenija v svetu, na tem lepem koščku naše domovine, v zelenem raju sredi dolenjskih vinogradov in gozdov, da bomo skupaj praznovali 20 let naše države in se Bogu za njo zahvalili. Za našo državo, za našo domovino in vse njene ljudi, doma in po svetu. Prisluhnili smo Božji besedi, ki jo beremo na današnjo nedeljo. V evangeliju nam Jezus naroča, kakšni moramo biti njegovi učenci. Slavim te, Oče, ker si to prikril modrim in razumnim, razodel pa malim. Z besedo malim Jezus misli na svoje učence in apostole, misli tudi na nas. Pred seboj je imel majhno skupino mož in žena, ribičev in drugih preprostih ljudi, ki so z navdušenjem in vero sprejemali njegovo oznanilo. Mali v Jezusovem pomenu besede smo tudi mi vsi, ki se zavedamo svoje človeške krhkosti, verujemo v Boga, ga iščemo in vanj zaupamo. Življenje, ki ga živimo, je včasih zelo naporno. Križi, ki jih moramo nositi skozi življenje, so lahko zelo težki. Jezus vabi, pridite k meni vsi, ki ste utrujeni in obteženi, in jaz vam bom dal počitek. Njegove besede so bile namenjene oni prvi skupini mož in žena, njegovim učencem, prav tako so namenjene nam in ljudem vseh časov, posebej še tistim, ki nimajo upanja, ki trpijo krivice, nasilja, vojne, lakoto, brezposelnost in podobno. Veljajo vsem brezdomcem in izgnancem. Tudi vam, dragi rojaki in rojakinje, ki ste izkusili trpljenje in bolečino izgnanstva in življenje daleč od domovine. Pridite k meni vsi, ki se trudite in ste obteženi.
Ta počitek in pomoč je Jezus sam, je njegova bližina, je njegova ljubezen. Zato nas vabi, vzemite svoj jarem nase in učite se od mene. Jarem je njegov evangelij, zahteven, a tudi osrečujoč in prijeten. Učite se od mene, ker sem krotak in v srcu ponižen. Jezusovo bilo velja meni, velja tebi, velja vsem nam, še posebno pa tistim, ki trpijo. Veljalo je včeraj, velja danes in bo veljalo tudi v prihodnje. Dragi rojaki, zbrali smo se zato, ker verujemo in v veri sprejemamo to Jezusovo povabilo. Naše lastne izkušnje in izkušnje naših očetov in dedov ter zgodovina našega naroda potrjujejo resničnost Jezusovih besed. Veliko trpljenje so in tudi mi smo morali prestati. Veliko preizkušenj je bilo v njihovem življenju. Ostali so zvesti v hoj za Kristusom, mnogi tudi za ceno velikega trpljenja in na koncu našli počitek v Bogu. Bog je uslišal njihove molitve, videl njihovo trpljenje in jih bogato nagradil za njihovo zvestobo. Tudi mi in naš rod je deležen velike Božje tolažbe in milosti. Pri tej maši smo se zbrali tudi zato, da bi se Bogu zahvalili za 20 let slovenske državne samostojnosti. Ko smo Slovenci šli na plebiscit in se odločili za slovensko samostojnost, ste Slovenci po svetu zbirali podpise, podporo plebiscitu in tuje ljudi navduševali za našo domovino. Ko je jugoslovanska vojska napadla Slovenijo in smo doma množično se postavili v bran svoje domovine, ste rojaki po svetu z različnimi pobudami, akcijami in nastopi svoje vlade in politike prosili za podporo in čim hitrejše priznanje naše države Slovenije. Veliko ste naredili, saj so države, kjer živi največ slovenskih izseljencev, med prvimi priznale slovensko državo. Čeprav ste mnogi že rojeni v tujini, kamor so se zatekli vaši starši ali stari starši, ste vedeli, da pripadate Sloveniji. Ko je postala samostojna država, je spet lahko postala tudi vaša domovina, vaš dom, kamor se lahko vračate, nekateri za stalno, drugi za kratek čas. Današnji praznik je torej priložnost, da skupaj praznujemo in se veselimo. S prerokom Zaharijem iz prvega berila lahko ponavljamo: silno se raduj, hči Sionska, vzklikaj, hči Jeruzalemska. Lahko bi prevedli: silno se raduj, Slovenija, vzklikaj od veselja, hči Slovenska. Bog je pravičen in zmagovit. Uničil bo bojne vozove in narodom oznanil mir. Božja obljuba na tem svetu še ni uresničena v vsej polnosti, a bi že bila, če bi se ljudje bolj držali njegovih zapovedi. Ker pa se preveč oddaljujemo od Boga, zato je na svetu še veliko hudega, v naši domovini, pa tudi drugod po svetu. Bog pa kljub temu ostaja zvest svoji obljubi. Ne bo nas zapustil v naših
stiskah in negotovostih. Pošilje nam priprošnike in vzornike. Lani je bil za blaženega in mučenca razglašen Alojzij Grozde. 24. septembra letos bosta za mučenki in blaženi proglašeni dve slovenski redovnici, sestra Krizina Bojanc, doma prav iz župnije, kjer se danes nahajamo, in sestra Antonija Fabijan iz Žužemberka. Vsi trije, mučenec in obe mučenki, so iz novomeške škofije. Komaj 5 let obstaja, pa že ima 3 nove priprošnike, mučenca in 2 mučenki. Kri mučencev je seme novih kristjanov, pravi stara modrost. Zato lahko upamo, da bo naša domovina tudi v prihodnje ostala krščanska. Naj jo varuje našo domovino in vse nas, naša nebeška Mati Marija. Amen. Povabim vas, da skupaj zmolimo vero. Verujem enega Boga, Očeta vsemogočnega, stvarnika nebes in zemlje, vseh vidnih in nevidnih stvari, in v enega Gospoda Jezusa Kristusa, edinorojenega Sina Božjega, ki je z Očeta rojen pred vsemi veki in je Bog od Boga, luč od luči, pravi Bog od pravega Boga, rojen, neustvarjen, enega bistva z Očetom in je po njemu vse ustvarjeno, ki je zaradi nas ljudi in zaradi našega zveličanja prišel iz nebes in se je utelesil po svetem duhu iz Marije device in postal človek, bil je tudi križan za nas, pod Poncijem Pilatom je trpel in bil v grob položen in tretji dan je od mrtvih stal po pričevanju pisma in je šel v nebesa, sedi na desnici Očetovi in bo spet prišel soditi žive in mrtve in njegovemu kraljestvu ne bo konca in v svetega duha Gospoda, ki jo oživlja, ki izhaja iz Očeta in Sina, ki ga z Očetom in Sinom molimo in slavimo, ki je govoril po prerokih in v eno sveto katoliško apostolsko cerkev, priznavam en krst odpuščanje grehov in pričakujem stajenje mrtvih in življenje v prihodnem veku. Amen. Sestre in bratje, Jezus, Marija in Jožef so morali po sklepu Božje previdnosti, ki vodi ta svet, oditi v tujino in med tujimi ljudmi preživeti nekaj časa svojega življenja. Ko se danes še posebej spominjamo naših rojakov na tujem, prosimo Boga, Očeta vseh ljudi. Prosimo te, po namenu nebeškega Očeta in za slovenske škofe, da bodo zmogli voditi tvoje ljudstvo skozi puščavo vrednot. Molimo. Prosimo te, usliši nas. Prosimo te tudi za Slovence doma, v zamejstvu in po svetu. Naj ostanemo zvesti tebi in domovini. Molimo. Prosimo te, usliši nas. Veliko mladih odhaja v tujino zaradi študija ali pridobivanja delovnih izkušenj. Pomaga jim, da se bodo znanjem, ki so ga pridobili, vrnili v domovino in prispevali k boljši prihodnosti naroda. Molimo. Prosimo te, usliši nas. Danes novomašniki darujemo svojo prvo mašo. Prosimo te, pomagaj jim, da bodo trdni v veri in v služenju tebi oznanjali evangelij. Molimo. Prosimo te, usliši nas. Prosimo te, za vse naše pokojne v domovini in po svetu, naj uživajo v tvoji slavi. Molimo. Prosimo te, usliši nas. Vsemogočni Bog, usliši vse te naše prošnje, s katerimi smo se obrnili nate. Varuj naše rojake po svetu
in jih blagoslovi zemeljskim in nebeškim blagoslovom po Kristusu, našem Gospodu. Amen. Molimo, sestre in bratje, da Bog vsemogočni Oče sprejme to našo daritev. Naj sprejme, Gospode, te veste rok, ali mi čas svojimi imeno, ali mi nam vse iz svoje sveti cerkvi. Dobri Oče, glej na neizrekljivo ljubezen svojega Sina. Skupaj z njegovo daritvijo sprejmi tudi nas in nas očisti grehov, po Kristusu, našem Gospodu. Amen. Gospod z vami. In s tvojim duhom. Kvišku srca. Imamo jih pri Gospodu. Zahvalimo se Gospodu, našemu Bogu. Spodobi se in pravično je. Res se spodobin je pravično, primerno in zveličavno, da se ti vedno in povsod zahvaljujemo, Gospod, sveti Oče, vsemogočni večni Bog, po našem Gospodu Jezusu Kristusu. Povzdigne na križ je sam sebe v neskončni ljubezni daroval za nas. Iz njegove prebodene strani je pritekla kri in voda. Iz njegovega srca zakramenti cerkve, da bi vse ljudi pritegnil k svojemu odprtemu srcu in bi znova in znova veseli zajemali iz studenca odrešenja. Zato te skupaj z vsemi svetniki in angeli hvalimo in veseli pojemo. Slišal sem glas, ki me je klical, aleluja, ki pridik meni rekel je. Videl sem čučo v svojih bodih, aleluja, danes poznal sem svojo voj. Svet, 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 aleluja, aleluja, svet, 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 si ti Gospod. Svet, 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 aleluja, vsemogočni Bog, resnično si svet in po pravici te hvali vse stvarstvo, ker po svojem Sinu, našem Gospodu Jezusu Kristusu, z močjo Svetega Duha vse oživljaš in posvečuješ. Vseh časih zbira svoje ljudstvo, da od sončnega vzhoda do zahoda tvojemu imenu daruje čisto daritev. Zato te ponižno prosimo, da po Svetem Duhu milostno posvetiš te darove, ki ti jih prinašamo. Naj postanejo telo in kri tvojega Sina, našega Gospoda Jezusa Kristusa,
ki nam je naročil, naj obhajamo te skrivnosti. Tisto noč, ko je bil izdan, je vzel kruh, se za ti zahvalil in te počastil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel: vzemite in jejte od tega vsi. To je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večerju vzel kelih, se ti zahvalil in te počastil, ga dal svojim učencem in rekel: vzemite in pite iz njega vsi. To je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin. Skrivnost vere, tvojo smrt oznanja, Gospod, in tvoje vstajanje slavimo, dokler ne prideš, slavi. Usmiljeni Bog, obhajamo spomin zveličavnega trpljenja tvojega sina, njegovega čudovitega vstajenja in v nebohoda, pa tudi pričakujemo njegov drugi prihod. V zahvalo ti darujemo to živo in sveto daritev. Ozri se na daritev svoje cerkve in glej v njej jagnje, ki ti je bilo darovano v spravo. Napolni nas svetim duhom, da bomo eno telo in en duh v Kristusu, ko se hranimo z njegovim telesom in njegovo krvjo. On naj nas popolni za večno daritev tebi, da bomo mogli priti dediščino s tvojimi izvoljenimi. Najprej s preblaženo devico Božjo materjo Marijo, s svetimi apostoli in slavnimi močenci, blaženim Grozdetom, Slomškom in vsemi svetniki. Zaupamo, da nas oni vedno podpirajo pri tebi s svojo priprošnjo. Prosimo, Gospod naš Bog, naj bo ta spravna daritev vsemu svetu v mir in zveličanje. Utrjuj v veri in ljubezni na zemeljski poti svojo cerkev, svojega služabnika, našega papeža Benedikta, našega škofa Andreja, vrškofovski zbor, vse duhovnike, druge služabnike cerkve in vse svoje pridobljeno ljudstvo. Poslušaj, dobri oče, prošnje te družine, ki je sedaj izbrana pred teboj in privede k sebi vse svoje razkropljene otroke. Sprejmi dobrotno v svoje kraljestvo naše rajne brate in sestre. Posebej te prosimo za vse, ki so svoje življenje darovali za svobodo naše Slovenije. Vse rajne dušne pastirje v izseljenstvu in vse, ki so se v tvoje milosti ločili z tega sveta. Upamo, da bomo z njimi tudi mi večno uživali tvojo slavo, po našem Gospodu Jezusu Kristusu, po katerem deliš svetu vse dobrine. Po Kristusu, s Kristusom in Kristusu, tebi vsemogočnemu Bogu Očetu, v občinstvu Svetega Duha, vsa čast in slava, na vse vike vikov. Gospod, v molitvi našemu nebeškemu očetu si nas naučil, kaj je bistvo za srečo v našem zemeljskem življenju, ki nas bo pripeljala v večno življenje. Zato pomagaj nam, da bi ta molitev ne bila samo molitev, ampak da bi v vsakdanjem življenju živeli po Oče našu. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime,
pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in upeli nas skušnjavo, teveč reši nas hudega. Reši nas vsega hudega, vsemogočni Oče, podari nam mir v naših dneh. Usmiljeno pomagaj, da se bomo varovali greha in bomo varni pred vsakim nemirom, ko polni blaženega upanja pričakujemo prihod našega odrešenika, Jezusa Kristusa. Tvoje je kraljestvo, Tvoje oblast in slava. Gospod Jezus Kristus, svojim apostolom si rekel, mir vam zapustim, svoj mir vam dam. Ne glej na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve. Utrdi jo v miru in jo vodi k popolni edinosti, da se izpolni tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Amen. Gospodov mir naj bo vedno z vami. In s tvojim duhom. Kolikokrat se skregamo zaradi malenkosti, kolikokrat zamerimo drugim in smo jezni, ampak to nam nikoli ne prinaša veselja, sreče, miru. Jezus, ti sam si rekel, ljubite se med seboj, kakor sem vas jaz ljubil. Naj ta stik rok, ko si bomo podajali mir eden drugemu, zapečati trdno voljo, da se bomo prizadevali za medsebojni mir in ljubezen. Glejte, to je jagnje Božje, ki odjemlje grehe sveta. Gospod, nisem vreden, da prideš k meni, ampak reci le besedo in ozdravljena bo moja duša. Kdor uživa ta kruh, bo živel vekomaj. Напился Божий.
Dobri Bog, v zakramentu ljubezni smo prejeli Tvojega Sina. Naj se ob njegovem srcu naša ljubezen tako razuname, da bomo vsakem človeku spoznali in ljubili Jezusa, ki ga s Teboj živi in kraljuje vekomaj. Amen. No, najprej najlepša hvala mašnikoma, doktorju Grilu, domačinu iz Dolenske. Ena posebna zahvala županji Šmarjeških Toplic, gospe Bernardki Krenc, ki je tukaj, predsednika Komisije za odnose s Slovenci po svetu, ga vidim tam zadaj. Lepo pozdravljeni. Spominjam se, ko smo bili v Sveti deželi, kako so nas tam opozorili na posebno mesto, kjer so imeli ljudje svete tekste. Nikakor oditi od doma brez Božjega blagoslova. In
Prosili bomo našega gospoda Janeza, ki je vodil to sveto daritev, da nam vsem podeli Božje blagoslov, ki ga ponesete v vse kotičke, ne samo naše lepe, prelepe domovine Slovenije, ampak od severa do juga zemeljske poloble, od vzhoda do zahoda. In naj slovenska pesem, naj slovenska vernost prinaša tisto bogato izkustvo narodom, kjer živimo, kjer delujemo. Gospod Janez, prosim. Blagoslov tudi na Švedsko, odkoder prihaja gospod Zvone Podvinski. Vam želim lepo nedeljo, bogat program, delovni pa tudi oni razvedrilni, naj bo današnji dan res lepo praznovanje in potrditev našega medsebojnega prijateljstva in skupne vernosti. Prosimo gospoda za blagoslov. Gospod z vami in s tvojim duhom. Blagoslovi naj vas Gospod in vas varuje. Amen. Razjasni naj svoj obraz nad vami in vam bodi milostljiv. Amen. Obrne naj svoje obličje k vam in vam daje svoj mir. Amen. To naj vam podeli vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Pojdimo in ostanimo v miru. Bogu hvala. Maria.